Rekord? Da. Sam to, a veš kaj so jaz tebi takrat rekla? Zato bom slučajno napišem YouTube kanal. In nisi tega slišala, zore? Ne. Že se kaj se reči, kaj je YouTube je pokol do bistvu, a veš, če je to na Fejsa, bi bo cilj hvala, ne, pa da nisi znao, a veš. YouTube je tako, ne, pa to pa, ne mislim. Mislim, če ti dam na Fejsa, kot da bi, da reči, da ti kaj na obor dal, a veš, brez, da bi mi ti molila, pa da ne. Ne, ne, ne. YouTube je pa tako, kdo pa zdaj reči, kako pa Kristina in, a veš, Martina. Veš, mislim, do tega res nam omenili, mislim. Ne, ne, Thank you.
kaj, zdaj takoj pogledam, še vidim, kaj delaš. Aj? Samo malo pogledam, ali ga ceniš, bom jih poslati. Aja, tako. Tukaj želiš. Aj, da novo zazvuk. Aj, greš odpoč. Aj, sem pa jaz, vsak pa svoje. Ne, ne, svoj, ne, ne, ne. Nika, nisem dovolj, ali že nisem dovolj, ali že nisem dovolj. Aj, še je tako zraven, ki v bistvu moš. Aj, še je. Aj, še je. Ne, to je bolj, bolj. Ne, ti si v prežju, bolj ja. Ko ja, ti je dobro, mislim, sve, je kul, da je za spin, ja, za spin, za jaz je. Ja, ampak za... Razum. Za tole kontro pa štop, ne? Je pa to izguba časa, če biš preveli. Ja, ja. Aj, še ne sem. Ja, ja. Se zdaj, zdaj sem posluval se jedno na dinam, v bistvu. A, Pa se poslujem, kako je zdaj res pa igram. Municija! Municija! Ej, bo da ga še posle kaj vidva. Ma v redu, v redu. Čak, zdaj tle jaz upijem v karko pijem. Ej, ne, fajn. Kole bo dobro naprezal, ki je šel. Za peca, pa peca plus se naprezal. Znaš, da se vidi pa to. Ne, zmoram pa to. Ne, sedaj tudi sem imela, samo kar. Pove, zdaj pa Zdaj tudi jaz plezam. Nije pozdrav. Zdaj, pozdrav težavno se stopi. In mi je šlo fajn. Nije, če to zdaj, jaz sem začetek to ne moraš povrati. Zdaj, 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 Če bi jaz še vedno naredim, jaz še vedno ja. Za posega na fuka, ne? Samo. Ja, ne to viš. Viš, kaj sem zmeden, kaj ne naredim, ne znam? Kje, ja, jaz po moje, bi ti se tvara, da daš prvo višji gor, kaj ti zdaj igraš. No, Ja. Samo, ne, vse je zmorediti. Ja. Samo žoke odali, ne, samo. Ne, viš, pa pa. Ne, pa kot doslovno. Pa zaprga, kaj. Ja, pa naprej, ne. Prav, je, ne, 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 ne. Štorman. A? Štorman. Ja, ja, ja.
tega se bojeva. Ja, ne to pa čekaj, da vidim. Druga vej se pravi, vidim, da to sem bilo. Vidim, še pa dobro. Ja, sve sam. Zdaj moram pa... Prost, tam imam vej, da bi bilo. Aha, še pa to, ne? Podrejače tako, ti pomoje, še tukaj si mu. Veliko energije vložiš, pa je tudi pače bolj. Ja, mrač, ful. Tako da vedem, sem pa res. To! Čo? Ajde,
Marko, želesti se. Pardon? Pardon, prosti, ful mi je žal. Da, si kak, ne? Ful mi je žal. Come on.
si me zapra! Ja si se kola po skoru. Petrine, ajde. Ja. Pitaj, šupa še! Sok nisam na manje, bravo. Kako si dobra, to mi je všeče. Kako si malo tudi odlovec. A ja to v petri vidiš? Ne. Rega, krizda, što mora strah? Sjeda šli. Človek te ljudi si. Moram malo, to se šli. Ne. To se zapisi. Tumače. Bikin me je jedno vrava, ja od tega ne mnogo on stara, stara nula, vsi to. Pizda, ja sam jedan svoj YouTube profesor, ti da tamo gore. Ok,
Kupava. Evo. Kupava. Recira, ne? Recira. Recira, daj ruko. A je. Šegu i ručka. Ajde, zvore si. Ajde. To! Prokrit klub, man, klub da sam. E što je kuna pobedna pitka par 9 sida? Znači, u klubu 9-8, zemlja 10 sida visači. Nemo. Čim se kuna pisa, ti ne zna. Čim se nemoš. Se to. Ajde. Se bila pizda, kako to za danes te bombe, ej? Kako za danes te bombe? Dobar. Čekaj, zdaj pa. Ne vidiš, je. A je. Čekaj, da špilja. Sam to najbolj.
Oprosti, čiga ga, oprosti. Oprosti. Vidim, da čisto ti da vidim, da daj, ja. Viza mi teče, ne. Listinca, dobro, bi ćemo nekaj sada. No, fajn. Zdaj je 10-4. 10-4? Sam taj, je zelo tako. Ne, zelo. Prosti, sve pa cijelo. Ne, ne, kaj to zdaj? Pa evo, 10-5. Ne, kaj zdaj? Saj, eno, viza. Bože, če ti dao 3 pagove. Ne, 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 pa je nam čez mrežno, ali tako? Ne, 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 sam zdaj. Ne, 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 sam mislim, a kako ste svi ti? Ok, evo, ti je ovo čelo, ti pa ima zna. Da još pa niko, već. Ne, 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 ne. Ne, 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 tega si dal, pa ni se reš ti. Moje. Moje. Ne, to še vse igraš, tu ni vsi pomoč pravi. Reči, čekaj, da spim vse še vnič. To ni vsi. Bravo, to je ne. Čekaj, to pa zdaj? Jaz. Ena nič, pa nič. Nič, pa nič. Lej, se pa jaz je pa, kjer pit, da se mi matam na dva. Moraš pila popisati, da je to prozetna, so zdaj stavo, kaj ti popa. Daj! To! Škoda, škoda! A mir sem pila na nišanost. Pisa. A si jo? Čuda, da ga ni raznesem. A ne? Ne. Ne? Ne, bo se enkrat ne zve. Dva, dva, je. Čekaj, vse si bilo dva, je. Tri, dva je zadnje, boliš. Ne, dva, dva je. Dva, dva. Ali, je, če bilo vse. Pa mi je, če bilo. Kurva, se ima. Ne, dva, dva, če ti dva, če. Ali, prav. Ja, ja, dva. Pizda, je se tako še rano, da vidiš. Ajde si. Kaj sem za fuku, ej. Tri, dva. Boljše, ne? Lega, kaj ne zatem? Evo. Čuva, prosti. Tika. Lepa. Si? Sam. Ti zanima, mi se vriti počepo. Čaki, a nismo pripravljeni? Ok, mislim. A je še dva? Sem bil, sem se prepočasnil. Kaj je še, kaj se da? Še dva, ja, prosim. A, je. Prosim, ja, je. Ja, je. Ajde, je. Sorry. Ej, sad se sve okolo. Evo, sad se da se sve okolo. Čekaj, sve pa, ajde. Stop. Piši kakaj se zdaj okolo, ja, je. A ne, si sem še sama na sabo. Bravo. To je to! Nisam se mi lepio! Ok, treba, ajde, to je to. Na druga skura še! Sedma. Ne, to ne bo veš, ko se goži predstavljaš to punjo. Luko, vidiš na pik panke ven. Ne, nisi, ajde. Tika, tika, še zajde. Čim nisam jaz to prezentar in konc. Evo, to je res. Že? Ena, ena! Ajde, skupno. Udo, ajde še, ne, se malo še. Da li tega še odpilo? Ne, li deset minut. Ja, moram, da ti ne. Ja, še tri. Ja. In če bo? Pa da, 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 Pogli, lepa. A je, a je. To je mene igra, ki mi se igra. Da moram delati, pa se gibati. Še bolj se mene. A je, vrlo, dvek, mene vi. Na, a pa prosto. Marič. O.
Ugo. Ja. A je Ugo? Kje je Ugoca? Daj se mi zdi, da je... Hoče? A ne, nekaj čudno. Ja, ja, le tako reče, si podaj pošlajker. Pošlajker. Mislim, kaj, še mi je spasili. Ja, ne, hoče. Adio, Lubisa. Aj, ba, ne, tako, pa še prej sem jaz zdi. Če zdi sem pa kupi zdaj. Eno mesto smo doma, ne. A je ti dvarno. Pisto. Ne, če ni ti ena več. Za koga? Ne, zadnje. Jo, res smo ti pa smaka. Ne, zelo res ne bo prišli. Ne, zelo res. Ali pa tri, dva zapisi. Ja, no, da meni se tudi zdi. Tako imam jaz feeling, da vam je še en sedem, dva, štiri, šest, ja, tri, dva. Ajde, bro. Zdaj smo bo rekla jedno od tvojih malih početnika, bro, fino, veš kako fajn. A je, ne, sem bila tera, da je bilo dobro. Fino. Da. Fino. Ti zdaj je lepo zvedeš, če si se odzal, kot ti se ne vidim. Ti je vaše. Šu. Ajde. Ti dva. Prost. Zdaj je svojo vecmo, da se odzal, da še vidim. Ja, ti. Ti. Ajde. Ha? What the fuck? Ajde, Murko, špilej! Ne mora se igrati, Liza. O, sorry. To je, čekaj, tako ljudi, pa se v tem času čas pobije. Sredi. Dar moment, jes. Ajde. Prosti. Rabiš, da to pa izme. Rabam. Čak, pa to ni zdaj to pravstvo dobro. Ne. Čak, pa tvoja rabice se že. O, rabiš, da no, pa je posto. A on se je zelo? Mislim. Ja, malo, ja. Ampak... Krizno, če ti se je zastroje, si bo tak zajc. Ponoč me je bilo še šipat dvor, pa dal vesel tak zajc. Uuu, fuck, pa sem ne se bilo so vrci ti za materino. Kaj sem bilo zajc? Se je štira, je? Se je štira. Ali imaš ti več? Se je štira. Pisa, stajte še me isto por na tenke. Hodiš, babi! Thank you.
Pa kaj hočem, ne bom, ne, ne moram pizda. Čekaj, ajde. Kaj si dobra? Oziroma, da jih imamo mi dva, mislim, da jih nimate vi za brez veze. Čekaj, kje se da to stop? Ha? Stop. Aj, že stop. Ha? Na to 3-4 minuti ti to sliko snemo.